vabim vas, da se mi pridružite pri enostavnem eksperimentu. Obrnite vašo roko navzgor, no dejte, dejte, in se dotaknite s palcem mezinca, takole. In pogledajte, če slučajno imate takšno izrazito dolgo mišico v centru zapestja, ki izgleda kot nekakšen ligament. Za lažjo predstavo imate sliko za mano, na vaši levi je primer, če to mišico imate, na vaši desni pa, če je nimate. Ta mišica se imenuje palmaris longus in nam je včasih omogočala boljši oprijem na drevesih, ko smo še živeli tam. Danes pa počasi izginjuje. Tako da, če te mišice nimate več, vam čestitam, spadate v bolj civilizirano populacijo. Če pa to mišico še vedno imate, tako kot imam jaz, zelo izrazito, potem vam pa tudi čestitam, ker spadate v 86% svetovne populacije, ki te mišice še ni dokončno izgubila in tu in tam še kdaj pride nam prav pri boljšem oprijemu, kadar pač to potrebujemo. Izginjanje te mišice je primer prilagajanja na okolje oziroma evolucije, kjer neko lastnost izgubljamo, ponovadi pa tudi seveda pridobimo. Vprašanje pa tukaj je, kako si vi predstavljate, kje se prilagajanje na okolje začne? Vse skupaj se začne v naših celicah. Natančneje v njihovem DNK-ju, ki v vsaki delitvi celice se malo spremeni. Lahko rečemo, da mutira in s tem ustvari priložnost za pridobitev nove lastnosti, ki lahko vodi v prilagajanje na okolje. Evolucija se sestavlja iz dveh delov. Eno je to te mutacije v DNK-ju in drugo je okolje, ki izvaja pritisk in določa, katere od teh lastnosti se bodo ohranile. In tako, zdaj pa ne vem, če si lahko predstavljate, oziroma, če si je sploh mogoče predstavljati, o kakšni številki teh mutacij govorim. Tako da sem za lažjo predstavo pripravila en tak preprost izračun, pa si ga poglejmo. Poprečna človeška celica se deli vsakih 24 ur. Pri tem lahko nastane v poprečju 1 do 10 mutacij. Poprečno človeško telo je sestavljeno kar iz 37 trilijonov celic, kar je več kot je galaksij v poznanem vesolju. In zdaj, če hipotetično rečemo, da bi se vse te celice zdaj ta hip delile in pri tem proizvedle v poprečju 5 mutacij. To bi pomenilo, da bi ta hip v našem telesu imeli kar 185 trilijonov mutacij. Še enkrat, ta številka je res hipotetična, ker se celice ob različnih časih različno delijo in imajo različno število mutacij, ampak vseeno, hotela sem vam sam pokazati, kako velika je ta številka v resnici in kako osupljiva je za dojemanje, skoraj tako osupljiva, kot je dojemanje velikosti vesolja samega. Zame najbolj grozljiva misel pri vsem skupaj pa je ta, koliko teh mutacij se nam je nabralo, odkar smo se rodili, pa do danes. Ker to namiguje na možnost, kakšna je možnost, da pri vsem skupaj gre kaj narobe. Večina teh mutacij je sicer brezpomenskih. Nekatere vodijo v nove lastnosti, ampak večina je neškodljivih. Kaj pa, če ta mutacija slučajno nastane, naprimer v kočljivem delu DNK-ja, naprimer takšnem, ki je odgovoren za normalno delovanje celice, naprimer celična delitev. In kaj, če ta mutacija doda celici novo lastnost, naprimer, da se ta hitreje in nekontrolirano deli, kar je lastnost rakave celice. Takšna celica bo proizvedla več mutacij, dobivala bo več novih lastnosti, naprimer, migracija oziroma razširjanje po telesu, tvorba zasevkov oziroma metastaz in takrat rečemo, da se je rak razširil. Ampak ne se ustrašiti, ni nič tako
ni tako v bistvu črno, kot zgleda vse skupaj. Ker ta pot od rečemo škodljivih mutacij pa do rakavih celic je precej dolga in kompleksna. Ker so celice evolucijsko razvile posebne mehanizme, da se obvarujejo pred njimi. In ti mehanizmi so odgovorni za zaznavanje teh škodljivih mutacij in njihovo popravljanje. Zato se imenujejo popravljalni mehanizmi. Ker se pa mi staramo, se z nami tudi naši popravljalni mehanizmi starajo. In včasih ne delujejo več tako dobro, kot bi morali. Zato imajo celice tudi druge mehanizme. In eden izmed njih je kot nekakšno glavno stikalo. Tega celica vklopi takrat, ko vsi ostali mehanizmi odpovejo. Govorim o aktivaciji celičnega samomora, ki se strokovno imenuje programirana celična smrt ali apoptoza. Takšna celica mora umreti, zato da ne nastane rakava. Ker pa nihče od nas ni popoln, mogoče kdo od vas sicer je, ampak svet predvsem na mikronivoju sestavljajo majhna verjetnostna naključja. In zato se lahko zgodi, da včasih tudi to glavno stikalo odpove. Takrat se pa lahko lastniku teh celic piše slabo. In od tu dalje imamo dve možnosti. Ena je na čakanje na nov evolucijski napredek, kar močno odsvetujem, in druga je znanost. Znanstveni boj proti raku ni nič novega. Znanje je že več kot 80 let in tudi kemoterapije se uporabljajo več kot pol stoletja. Ampak niso specifične, niso vedno učinkovite, predvsem pa niso v koraku s časom. Danes imamo pacemaker, ki je povezan z našim pametnim telefonom, gremo se v vesoljni turizem, kemoterapija pa se v samem bistvu ni spremenila že desetletja in v grobem deluje tudi tako, da ubija vse hitro deleče celice, kar smo se že naučili, da to je lastnost rakavih celic, ampak je tudi lastnost nekaterih naših zdravih celic. Razmislite, celice kože, celice lasišča, zato nam ob kemoterapiji izpadajo lasje. In to, da ubijamo zdrave celice v upanju, da bomo ubili več rakavih oziroma vse rakave celice, ni v duhu sodobne znanosti. Sodobna znanost se loteva vsakega raka posebej. In tukaj se bo kdo vprašal verjetno, kaj ste mislila vsakega raka posebej. Ker v pogovornem jeziku uporabljamo besedo rak kot eno bolezen, ki nastane v različnih delih telesa. Pa to ni res. Rakov je mnogo vrst. In to je izredno lahko zrazumeti, če samo pomislimo, kako različni so se organi med seboj. Kako različni so možgani od naših pljuč, ali pa naprimer, kako različno je delovanje pljuč od naših prebavil. Zato so tudi gradniki teh organov, torej naše celice, med seboj zelo različni. In rak lahko nastane v vsakemu izmed teh različnih tipov celic in je med seboj različen. In zdaj verjamem, da se boste strinjali z mano, da če je nek konsens, da imamo 78 organov v telesu, da to pomeni, da imamo 78 različnih vrst rakov. A se strinjate z mano? Malo sem vas zavedla. Žal, realnost je malo hujša. Imamo več kot 200 različnih vrst rakov. In to je zato, ker je vsak organ sestavljen iz različnih podtipov celic, ki so nujno potrebni, ker sestavljajo posebne strukture v tem organu, ki so dejansko potrebne za normalno funkcioniranje in delovanje tega organa. In rak se lahko razvije v vsakemu izmed teh podtipov celic. Še več, še bolj komplicirano je vse skupaj. Rak se lahko razvije v
enem tem podtipu, ampak nastane iz različnih genskih sprememb. In je zato med seboj zelo različen in se ne bo odzival na isto zdravilo. A razumete, kako je to vse kompleksno? In zato ne moramo govoriti o raku kot o neki eni celoviti bolezni. In zato tudi zelo težko rečemo, da bomo kdaj našli eno zdravilo za zdravljenje raka na splošno. To je enako, kot da bi rekli, da smo našli cepivo za viruse, pa vsi vemo, da jih je mnogo vrst. Kot sem omenila, sodobna znanost se loteva vsakega raka posebej. In v kliniki se že uporabljajo mnoge nova zdravila na kemoterapije in jaz se bom dotaknila tarčnih zdravil. Tarčna zdravila so produkt precizne medicine oziroma onkologije, ki ciljajo tiste genske spremembe, zaradi katerih so ti raki nastali oziroma posledice le-teh v celicah. In ta zdravila so tudi mene pripeljala v to zgodbo. Realnost mi je na pot prinesla nekaj, kar mi je popolnoma spremenilo moj tok življenja. Pred 5 leti sem spoznala 13-letno deklico po imenu Eden, ki je dobesedno umirala v pariški bolnici. Takrat sem študirala rak na pljučih v New Yorku. Ona pa je bila diagnosticirana z posebno redko vrsto raka na hrustancu, ki se imenuje mezenhimski hondrosarkom, zelo komplicirana beseda, ampak ta se neslavno ponaša s posebno gensko spremembo, kjer prihaja do zlitja 2 genov v enega, zaradi katerega je ta rak tako agresiven in se ne vedno najbolje odziva na kemoterapijo. Mene se je njena zgodba res srčno dotaknila, kot se verjetno vse nas raki pri otrocih, ki se nam zdijo še posebno krivični. Poleg tega pa mi moja znanstvena radovednost ni dala miru, ker njena vrsta raka je bila odkrita v 60-ih letih, pa še do danes ne razumemo dodobra biologije tega raka. Poleg tega sem omenila prej, da je njena vrsta raka redke. Vsi raki pri otrocih so v znanosti oziroma medicini smatrani kot redki raki. In že samo ime pove, da so tudi vzorci redki in dostikrat nedostopni. Znanstveniki pa rabimo vzorce, da naredimo raziskovalne modele. Raziskovalne modele mišk in celic, da razumemo biologijo in najdemo zdravila. Tako da vse skupaj je zelo hitro preseglo moje pričakovanja do zahtevnosti tega projekta. Moje življenje pa je postalo bitka s časom in proti agresivnosti njenega raka. Že sam razvoj modela mišk in modela celic, ki ga vidite za mano, ki so tam omogočila razumevanje genetike in epigenetike njenega raka, iskanje ranljivih točk in povezovanje teh ranljivih točk z tarčnimi zdravili, ki že obstajajo v kliniki, mi je vzelo ogromno časa, ki ga pa Eden ni imela. In kaj se je zgodilo z Eden? Ona, zaključni delov naših raziskav, kjer smo našli zdravilo, ki že obstaja v kliniki in je ubijalo njene rakave celice v raziskovalnih modelih, žal ni dočakala. Ampak mi je pa uteho, da bo to zdravilo dalo upanje drugim otrokom za to vrsto raka. Pa mislite, da jih bo res? Ker, če ste me dobro poslušali od začetka, pa do zdaj, ste do zdaj že verjetno ugotovili, da tudi evolucija ne čaka in da tudi evolucija raka vedno znova išče nove načine,
kako pobegniti našim načinom, da ga ubijemo. Gre za to, da se vloga lovca in plena neprestano izmenjujeta. Nekako podobno, kot si vsi mi predstavljamo, bitko dobrega in zla. V zadnjih letih ugotavljamo, da v istem rakovem tkivu, ki nastane iz istega podtipa celic, iz istih genskih sprememb, prihaja do posebnih klonov, ki dejansko bodi si že imajo ali pa naknadno razvijajo mehanizme, kako pobegniti našim novim zdravilom, da uničimo tega raka. Pa vas ta zgodba na kaj spominja? To je identično, kar se dogaja pri virusih in njihovih mutacijah, ki jim omogočajo prilagajanje na okolje. Nekaj, kar smo vsi skupaj v zadnjih letih zelo dobro razumeli in tudi občutili. Zato naš boj oziroma iskanje cepiv proti virusom in zdravila proti rakom še zdaleč ni končan. Ampak tako kot evolucija raka, tudi znanstveniki ne počivamo in že iščemo nove načine, kako uničiti vse te pobegle klone rakavih celic. In v zadnjih letih so najbolj obetavne tehnologije, ki bazirajo na genskem inženiringu, verjetno ste že slišali za CRISPR, ampak te še niso dosegle klinike. V kliniki se pa za določene vrste rakov že uporabljajo modernejše zdravila, kot so imunoterapije, različne tarčne terapije, tudi nekatere celične in pa genske terapije, ki nam omogočajo uničenje vseh teh pobleglih klonov. Zato se tekma, kdo bo koga nadigral, nadaljuje. Kdo bo zmagal v tej vojni, se ne ve. Vendar, dokler v znanosti ostaja otroška radovednost, humanost, predvsem pa financiranje raziskav, toliko več možnosti imamo, da zmagamo to vojno. Zato optimizem ostaja in je večji od rdeče niti mojega današnjega govora, ki se ukvarja z vprašanjem, ali bo človeštvo oziroma znanost sploh kdaj premagala evolucijo rakavih celic. Najlepša hvala. Thank you.